še vedno obstajala potreba po pridobitvi klubskih prostorov, ki bi bili namenjeni tudi neki ustvarjalnosti, druženju, pogovorom in tako naprej. Tako da smo mi bili tudi v tej mreži za Metelko, moram priznati, da smo bili mnogi že takrat malo utrujeni in se nam nekako ni zdelo verjetno, da se bo to sploh zgodilo in se pravzaprav je, ne, zasedbo samo. Kar se tiče tvojega vprašanja glede neke kontinuitete in tako naprej, mi si seveda na začetku nismo predstavljali, kaj vse se bo zgodilo v tem času. Niti si nismo predstavljali, da bo v klubih Monokl in Tifan toliko aktivnosti, ampak že samo dejstvo, da je prostor obstajal, je nekako potegnilo ogromno stvari, ogromno iniciativ. Kontinuiteta je seveda zato, ker je to tudi socializacijski prostor, da prihajajo vedno nove generacije gejev in lesbik, ampak seveda z njimi pa tudi nove iniciative, nova, kako bi rekla, nasprotja in nekako z razvojem in z naraščanjem tega klubskega druženja in ustvarjanja je pravzaprav bilo tudi veliko nekih držav in nasprotovanj znotraj same naše scene, nekako se mi zdi, da je bila vedno ena diskrepanca med neko ustvarjalnostjo, kar bi bilo nekako v duhu Metelkove in pač med nekim bolj potrošništvom ali poradništvom. Škoda opredelila točno, kaj vse so odigibanje, so seveda iniciative in projekti, ki striktno nočejo imeti opravka z kakršnikoli aktivističnim gibanjem, oziroma je prisotno že to, da se pač zadeve po nepotrebnem preveč radikalno, velja pa nekak na sceni, da so pač špicele sekcije Ellen in Magnus najbolj radikalne in najbolj zoprne.